ki so ga zapisale ženske, ko so stavkale iz kraja Lawrence, Massachusetts, na doma narejenem plakatu, in sicer je pisalo dobesedno: želimo kruha in rože tudi, krajše kruha in cvetja, in se direktno nanaša tudi na naše sedanje zahteve, saj smo pretežno v zdravstvu oziroma zdravstveni babiški negi in v nekaterih drugih poklicih v zdravstvu zaposlene pretežno ženske. Slogan je pozival k dostojnim delovnim pogojem, pa tudi dostojnim plačam, in to je tudi naša zahteva. Menim, da je pomembna sindikalna organiziranost in množična aktivnost članstva, kar ste dokazali tudi z vašo udeležbo tu na tem protestnem shodu. Vodstvo zdravstvene nege podpira to stavko še posebno v zahtevi, ki govori o kadrovskih standardih in normativih. Sedaj bom pa predala besedo predsednici sindikata delavcev v zdravstveni negi Slovenije, gospe Jelki Mlakar. Hvala lepa, Saši. Iskrena hvala vsem vam, ker ste mi izkazujete, da dejansko ne prosimo več, se ne pogovarjamo več, ampak zahtevamo. Zahtevamo... državljane in za zdravo deželo, ki bi bila v bistvu v ponos vsem, ki smo ponosni, da živimo v tej deželi. To dvourno opozorilno stavko organiziramo skupaj Sindikat delavcev v zdravstveni negi Slovenije in Sindikat zdravstva in socialnega varstva Slovenije. Z nami je generalna sekretarka Sindikata zdravstva in socialnega varstva Slovenije, gospa Dragica Kekec. Z nami je generalni sekretar Konfederacije sindikatov javnega sektorja Bojan Hribar, ki nas seveda v celoti podpirajo. Z nami je predsednica Zbornice zveze, gospa Monika Ažman. Izobraževanja, vzgoje in kulture. Imamo pismo podpore Eurofedo, pa to je Evropsko združenje sindikatov javnega sektorja, katerega člani smo. In imamo, verjeli ali ne, podporo žerjavistov Luke Koper. Dejstvo je, da očitno imamo tudi podporo medijev, za kar seveda se vam na tem mestu iskreno zahvaljujemo. Ta stavka bo plačana. Plačana bo preprosto zato, ker nam kršijo stavkovni sporazum iz leta 2013, kjer se je vlada takrat zavezala, da bomo do konca leta uveljavili in da nam bodo priznali kadrovske normative in standarde. Če govorimo o dvigu plač, je ena zgodba. Na isti tehnici, v skoraj istem ravnotežju, je potreba po priznanih kadrovskih standardov, ker vse raziskave kažejo, da v bistvu ni mogoče, da z današnjo obremenitvijo in preobremenjenostjo
dosežete zdravo pokojnino in zdrav pokoj, ko boste po 40 letih z jubilejno nagrado, ki jo zahtevamo, lahko odšli v pokoj. Poziva, da zaostrujemo dialog, ker se preprosto ne želi pogovarjati. Ni naš problem, njihov je. Problem, ker so dopustili, da določene poklicne skupine ali če hočete celotni del javnega sektorja je v tem času po recesiji pridobil in dvignil plače, nas pa ne slišijo. In definitivno za svojo prisotnostjo dokazujete, da v bistvu zdaj zahtevamo. Danes zahtevamo in če povzamem novo predsednico Zveze svobodnih sindikatov Slovenije, gospodjo Lidijo Jerkič, jutri bomo vzeli. Zdravstvenih domovih, domovih starejših, vseh socialno-varstvenih zavodih, ki me bo Dragica dopolnila, jih ne znam niti našteti vseh, je dejstvo, da potekajo dveurna opozorilna stavka in da poteka taka manifestacija, ki je sporočilo vladi, vzemite nas resno. Varnost na obravnave naših pacientov in po zakonu in definitivno varnost vseh tistih, ki po zakonu morajo biti deležni naših storitev, ne glede na stavko. Predala bi besedo gospe Dragici Kekec, generalni sekretarki, kot rečeno, Sindikata zdravstva in socialnega varstva Slovenije. Izvolite, Dragica. Pozdravljeni tudi v mojem imenu, se pravi imenu Sindikata zdravstva in socialnega varstva. Danes smo se združili tako v Sindikatu zdravstvene nege in Sindikat zdravstva in socialnega varstva. Jaz bom šla na kratko skozi stavkovne zahteve. Večina teh stavkovnih zahtev ste seveda že slišali, ampak bomo jih še enkrat ponovili. Zahtevamo zvišanje plač v dejavnosti zdravstva in socialnega varstva. Delo poteka vse dni v letu, po noči, nedelja in praznike,
kar dokazano vpliva na zdravje zaposlenih. Naše delo je strokovno, psihično in fizično zahtevno in je premalo vrednoteno. Dogovorjeno z zdravniki, saj si ne moremo predstavljati delovanja zdravstvenega sistema brez ustrezne primerljivosti zdravstvenih delavcev in sodelavcev. Vlada je za odpravo anomalij nekaterim poklicnim skupinam in z selektivnim dvigovanjem plač posameznih poklicnih skupin in naredila nove anomalije, za katere pa vlada nima posluha. Zahtevamo vrnitev vrednosti plačne lestvice na raven pred 1.6.2012, torej. Vrnitev 8% ali 2 plačnih razredov, ki smo jih v času krize dali na oltar te domovine. Zahtevamo odpravo vseh preostalih varčevalnih ukrepov, ki so v skladu z dogovorom iz leta 2016. V letu 2018 ostanejo veljavi ukrepi. Zamik izplačil napredovanj v letu 2018, redna delovna uspešnost se ne izplačuje, uspešnost povečano svojih dela se izplačuje z omejitvami. Zahtevamo odpravo tudi teh varčevalnih ukrepov. Pred mano povedali, pomembna zahteva. Zahtevamo uveljavitev kadrovskih standardov in normativov, tako na področju zdravstvene nege in oskrbe, kot tudi za vse ostale zaposlene v dejavnosti zdravstva in socialnega varstva Slovenije. Zahteve po standardih in normativih so pogoj za varnost pacientov in ohranitev oziroma izboljšanje standarda storitev. Kot so že kolegice pred mano povedale, je v zdravstvu in socialnem varstvu veliko število nadurnega dela, pa tudi kršitev pravic do prostega časa, kar je še en dokaz več, da je delavcev premalo in da je potrebno sprejeti standarde in normative. Primanjkuje nam medicinskih sester, negovalcev, bolničarjev, kuharjev, zaposleni odhajajo v tujino, ker imajo boljše delovne pogoje in boljše plačilo. Vlada se mora zavedati, da dejavnost zdravstvene nege in oskrbe podhranjena tako kadrovsko kot finančno in da druge države Evropske unije namenjajo za zdravstvo na prebivalca precej več kot Slovenija. Primerljivo, 28 držav EU je povprečje 2177 evrov, v Sloveniji 1433. Zahtevamo dodatke za neugodni delovni čas in razporeda delovnega časa. Zahtevamo višje plačilo
za dan praznika, nedelje, nočnega dela. Zahtevamo, da se pri razporejanju delovnega časa v dejavnosti zdravstva in socialnega varstva javne službence razporeja na dan praznika tako, da imajo pravico, če delajo, dobiti plačilo, če so doma, da dobijo nadomestilo. To se v večini primerov sicer dogaja v socialno-varstvenih zavodih, morda tudi kje v zdravstvenih zavodih. Zahtevamo spoštovanje pravice do prostega vikenda v celotni dejavnosti. In kot zadnja izmed zahtev, zahtevamo določitev pravice do izplačila jubilejne nagrade 40 let. Zaposlenim v zdravstvu in socialnem varstvu ne bomo odstopili od zahtev. Ter menimo, da si vse to zaslužimo. Če se je našel denar za banke, druge poklicne skupine, ga naj vlada najde tudi za nas. Javnega sektorja se nam danes žal zaradi obveznosti ni mogel pridružiti, so pa nam poslali pismo podpore in v njegovem imenu je nas bolj pozdravil gospod Bojan Hribar, generalni sekretar konfederacije. Ja. Lep pozdrav vsem skupaj. Vaša stavka je seveda upravičena. Če kje potem so nedvomno zaposleni v zdravstvu, izpostavljeni najbolj zahtevnim, najtežjim delovnim pogojem v celotnem javnem sektorju. To nedvomno potrjujejo tudi rezultati zadnje študije, ki je bila opravljena v okviru Konfederacije sindikatov javnega sektorja in jo je za nas in za oba sindikata, ki delujejo v okviru Konfederacije, opravil Inštitut za medicino dela. Tam je nedvomno prišlo ven, so prišli podatki, da so najbolj izpostavljena delovna mesta ravno medicinski sester in pa seveda tudi teh naših reševalcev. Stavka je tukaj zato, ker se vlada ni pravočasno odzvala na zahteve, upravičene zahteve, ki so jo oba sindikata že vrsto let postavljali. Tako glede kadrovskih normativov in standardov, kot seveda tudi glede primerljivosti plač z ostalimi delovnimi mesti v celotnem javnem sektorju. Konfederacija sindikatov javnega sektorja vas v vaših upravičenih zahtevah podpira. Hvala. Hvala za te besede. Pridružila se nam je tudi predsednica zbornice zdravstvene in babiške nege Zveze strokovnih društev Slovenije, gospa Monika Ažman, in tudi njo prosim, da nam pove nekaj besed podpore. Upa.
lepa, kolegici Saši. Spoštovani kolegi, kolegice, cenjene medicinske sestre, babice, s tem mislim pravzaprav čisto vse, ki smo združeni v zdravstveni babiški negi. Z tega mesta se vam najprej iskreno zahvaljujem za vaš vsakdani prispevek k zdravstvu, k zdravemu življenju državljank in državljanov Slovenije. Današnjo stavko sem prišla podpret z namenom, da vsem skupaj sporočimo, da so medicinske sestre in babice pomemben del zdravstvenega sistema, da brez zdravstvene in babiške nege ne moramo zagotavljati kakovostnega zdravstvenega varstva v Sloveniji, predvsem pa, da je naša opozorilna stavka ne le stavka za pravice izvajalcev, za pravice medicinskih sester in babic, vseh zaposlenih, temveč stavka v korist varnosti in kakovosti tudi za paciente. Da so nas podprli žerjavisti. Težko bi našli v slovenskem prostoru še kakšno drugo poklicno skupino, ki dnevno preloži toliko tovora, toliko žive sile, kot to naredijo medicinske sestre, reševalci. Za poklic zaradi denarja, ker skoraj ne poznam bogate medicinske sestre, razen če se bogato ne poroči. Zagotovo pa vem, da vsak dan s svojim delom bogato prispevamo vsem, ki so potrebni naše pomoči, ki so onemogli, ki so oboleli, za kar pravzaprav velikokrat ali pa največkrat niso sami krivi in prav tem je namenjen tudi moj glas, da skupaj združeni opozorimo na to, da bomo lahko delali varno za paciente, samo če nas bo dovolj. In samo če nas bo dovolj, bomo lahko izvajali naše delo varno za nas same in za paciente, kakovostno, to, kar ponavljamo sleherni dan, zagotavljali varnost po dnevi in po noči, ne puščali oddelkov sami, ker moramo poskrbeti za aktivnosti na nekem drugem koncu in samo tako bomo poskrbeli tudi za dobre medosebne odnose, za dostojanstvo pacientom, za vse tiste človeške topline in vrednote, ki so del našega vsakdanjega dela. Zato res hvala za vse, kar dajete, dajete dobesedno sebe. Hvala, ker boste tudi danes na pustni torek unesli z tudi lepimi poslikavami in rožicami na obrazih, vedrino vsem pacientom, ki to še kako potrebujejo. Hvala.
besede in vso podporo. In sedaj pa kodru še vabi predstavnika Sindikata zdravstva in socialnega varstva, gospoda Boštjana Plahutnika, da nam pove. Skupaj, spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, moji predhodniki so načeloma povedali že čisto vse. Veseli me dejstvo, če pogledate na socialna omrežja, da imamo veliko podporo širše javnosti. Je pa nekaj... Je pa seveda nekaj takih, ki temu tudi nasprotuje in nas plova vse poprek. Slišali smo, kdo vse nas podpira. Mene zanima, zakaj ni med temi, ki nas podpirajo, sindikat Fides. Mi dobimo 10 evrov za 12 ur pripravljenosti, da gremo rešovati življenja, če je treba. Tako nonšalantno, ko se tale gospod, če mu lahko sploh tako rečemo, Koprivnikar obnaša do nas, do zaposlenih v zdravstvu in socialnem varstvu, mislim, da se še na svetu ni rodila sestra ali pa zdravstven tehnik, ki bi se tako obnašal do svojih pacijentov. Zato mu sporočam... Zato mu samo sporočam, da naj se začne obnašati normalno, naj sprejme naše zahteve, ker nikoli ne ve, kdaj bo prišel naše roke? Pa da ne bo pomote, da ne bo pomote, to ni bila grožnja. Mi se do njega sigurno ne bomo tako obnašali, kot se on do nas. Če se malo grdo izrazim, sestra, ki ga bo negovala, mu bo ravno tako kot vsem ostalem obrisala posrano rit z nasmeškom. Da smo mi rak rana gospodarstva kot javni del javnega sektorja. Sam to bom povedal. Javni sektor, zaposleni v zdravstvu, socialnem varstvu, vam nismo pokradili in uničili gospodarstva. Imate ljudi, ki so bili imenovani za najmenedžerje leta, pa so vam zafurali vse. Bavčar, Šrot in podobni. Gordeži. Pa pluvate po nas, pejte do njih, pa naj vam vrnejo, kar smo vam pobrali. Hvala lepa.
ta teden, mislim, da vsaj mene so zelo pobožale. Kolikor bi še kdo želel mogoče kaj povedati izmed vas, vabljeni tudi vi, zaposleni. Sam gospod predstavil se boste. Rad bi nekaj povedal, da vaša ministrica Milovka Kolar ne takoj odstopi, ker nam meša štrenje glede dela. To ne mogoče. Dela. Verjetno boste tudi pol se med sabo še kaj pogovorili, pa verjetno novinarjem še kaj povedali, ker zihar bojo hotel še kakšne izjave. Se vam res globoko iz srca zahvaljujem za udeležbo na današnji dveurni opozorilni stavki. In že sedaj obljubljamo vse tisto, kar so povedali že moji predhodniki, da če ne bo prišlo do dogovora z vlado, glede stavkovnih zahtev, bomo stavko zaostrili. Umaknili bomo soglasja za delo preko polnega delovnega časa. Dežurstvo. Dosledno bomo uveljavili pravico naših članov do časa za strokovno pripravo na delo in zaostrovali stavke z daljšimi prekinitvami in javnimi protestnimi shodi. In takrat verjamem, da bomo še močnejši in složnejši in enotni stopili skupaj in skupaj sindikatoma vztrajali v svojih zahtevah. Kot sem že povedala, brez vas sindikata ni. Moč sindikata in doseganje pravic je zlasti v vaši številčnosti in pripravljenosti vaš članov in tudi ne članov, da sodelujete v aktivnostih in v boju za lepši naš jutri. Ni vseeno, ali nastavka 500 ali 1000, ampak je pomembna množica. In to bomo dokazali, če bo treba tudi na protestih, ki ne bodo samo enodnevni, dveurni, ampak večdnevni, če bo potrebno, če vlada ne bo prisluhnila našim zahtevam.